Na Travni gori nad Sodražico je konec avgusta potekala mladinska izmenjava z naslovom Človek ne jezi se, ki so se je udeležili mladi iz 4 evropskih držav Bolgarije, Francije, Italije in Slovenije. Izmenjavo so organizirali prostovoljci Zavoda Volontarijat s pomočjo Evropskega programa Mladi v akciji, ki podpira mednarodne mladinske projekte, ki spodbujajo mladinsko delo in neformalno učenje. Mladi udeleženci so pridobivali nove izkušnje in sposobnosti za razumevanje in reševanje konfliktnih situacij. Ideje in rezultate izmenjave so javnosti predstavili z izvajanjem igre Človek ne jezi se živimi figurami. O tem, ali se udeleženci izmenjave med igro tudi kaj jezijo, smo povprašali organizatorja Urbana Preskarja. Ne, mislim, med igro zdaj le se malo jezijo, drugače med samo izmenjavo so bili zelo, zelo so se povezali med sabo, zelo je bila uspešna v tem pogledu izmenjava. Tudi namen, glavni namen izmenjave je ta medkulturni dialog med mladimi, torej v bistvu to so mladi iz različnih kultur, z različnimi ozadji in v bistvu v teh 10 dneh se spoznajo mlade iz drugih držav, kako druge živijo, tako da v tem pogledu je bila izmenjava zelo uspešna.